Poje tvoj nov, slovencem venec vije. S 15 sonetov ti tako ga spleta. Želja se ogen v meni ne poleže, da skupa tvoj pogled v srce ne vlije, strah razžariti, te mi jezik veže. Od tamkaj niso pesmi tvoje hvale, pomladi srečne, blagodarne tiste, cel čas so blagih sapic pogrešvale. Svetlice naše poezije stale, do zdaj so vrh snežnikov redke rožce, obdajale so utrjene jih skale. Dep od sladkobe njega poezije potihnil ves prepir, bile vesele viharjev jeznih mrzle domačije. Kar niso jih zatrle časov sile, kar raste rož na mladem nam parnasi. Izdihljaji solze so jih redile. Izdihljaji solze so jih redile. S parnasa mojega rožce pričoče. Solze, z ljubezni so od tebe vroče, iz domovinske so ljubezni lile. Sijalo sonce je podobe zale, pogleda tvojega pil sem žarke mile, ljubezni so cvetlice kal pognale. Zjasnilo se mi bo spet mračno lice, spet upanje bo v srcu zelenelo, in ustom dalo sladke govorice. O, vem, da niso vredne take sreče, od straha, da nadležne poezije bi ne bile ti mi srce trpeče. France, rad bi šel plavat v reko. Ne moram, ogromno dela imam, pišem. Joj. V redu, grem pa sam plavat. Z Bogom, France. Z Bogom. Matija Čop je utonil. France, prijatelj, pusti delo, pusti. Nekaj spi,
Zelo sem utrujen. Greva počivati. Andrej Smole, moj prijatelj, umrl. Matija Čop, utonil. Nesrečna ljubezen, Julija.
Že vem. Ni nobenega. Zmešana. Ah, pusti. Oj, Bog pomagaj, Bog Zdravo, pomagaj. Greva na kavo? Ja, ja, pojdiva. Dvakrat kavo, prosim. Zmešani. Kaj pa vidve molita? Dober večer. Prebivalci Ljubljane so se zvečer zbrali na ulicah in pokazali svoje Po prehodu vremenske fronte bo jutrišnji dan oblačen in deževen. Večinoma oblačno je bilo že danes. Najljubi za nama dajemo.
Oči, ja, glasbena skupina Riba, juhu! Nekaj bi spila. Še enega bom spila. Še skupaj.
jutri je nov dan. Thank you.
pijem. Končno, že dolgo sem čakala, kdaj bomo spremenili s tolarja v evro. Ja, res je. Jej! Juhu! Sonce škoduje moje koži. Kaj je, kaj je? Sam upravljate me in objavljate po Facebooku. To res ni normalno. Sam upravljate me, bedaki. Zdaj pa resno in zahtevam, da zbrišete to objavo. Instagram.
in je povezan s Facebookom. In en gluh organizira različne igre, smešne igre, zelo zanimivo. Poglej! Kaj? Zanimivo. Kaj pa se sicer kaj novega dogaja? Ah, nič, vse je po starom. Čist nič. Ja? Ah. Ti kaj delaš? Ne. Brezposobno sem, ni šanse da dobim službo. Ti delaš? Ja, pred kratkim sem jo dobil, ampak veš kaj, nizko plačo imam. Ma kaj, ma dobro, boljše kot nič. Ah, boljše kot nič. Ampak kako bomo preživeli iz mesta v mesec, ja? Karantena 14 dni. Gostilne zaprte. Šole so zaprte. Ni druženja. Razdalja 2 metra. Policijska ura. Ob 9 vsi doma. Ostanimo doma. Greva na Instagram na live, ja? Se greva igrat? Ja, zakaj pa ne? Počeš, vidiš, dobro? Igra, to pomeni, da iščeva stvari. Se pravi, prvo idejo dam jaz, potem pa ti, katera bo zmagala, bova videli, okej? Okay? Ok, razumem. Počaki. Prva stvar, želim šarnica. Zmagala sem! A to ni fair! Naše moderne stanovanje sploh nima požarnic. Ok, zdaj smo ti na vrsti. Jaz? Živi! Toaletni papir. Zmagala! A to je no! Ja, ti blizu stranišče. Ok, zdaj sem pa jaz. Torej, živi in ključ od avtomobila. Ne, spet to ni pošteno. Ne, nimam še izpita, nimam mini avta, to ni pošteno. Ne bom se več igrala. Pa kaj ti je? Brez veze. Hej! Živjo! Živjo! Ne,
Stanimo zdravi.